za svojo glasbo pa njenimi karakteristikami. Ja, ja, Popotnik se je prvotno bil naslov enega kratkega filma, ki sem delal, ki se ni uresničil. Popotnik je v bistvu beseda mi prišla najbolj iz, ki se mi zdi Matej Bor napisal poezije, še je Popotnik skozi atomski vek. In mi je bila ta, te njegove zbirke poezij sem le res všeč. Pa beseda pop se not skriva, ki mi je tudi najs... Pa svega svašta, no, pač to čas mi tudi ful enih pomenil. Pa Lojze Slak ima en komad Popotnik, to sem sicer kasneje pol zvedel, tudi pol neka fora v temu. Pa tako, ne vem, jaz sem se vedno govoril, kao, ja, hudo Popotnik, tako malo potujem okolje, pa je bivša rekla, sam ti ne potuješ nikamor in pol je tako, ja, sam to je simbolična fora, ni fora, dejansko potujem okolje, ki bi lahko, ampak ja, no, veliko stvari, ja, no, mislim, je pa ni, no, ni, ni spet nekega globokega pomena, kle, no. Kdaj pa, kdaj si se, v bistvu ti si 2 leti nazaj izdal ta prvi EP okvirno, 2018, kdaj si se v bistvu začel ukvarjati, no, z glasbo, kdaj si se odločil, da boš to začel objavljati in kje nekako iščeš te, oziroma črpaš te informacije in ideje za, za svoje ustvarjanje? Je, kot si rekla, ne, 2018, torej 2 leti nazaj sem dal ven. Bilo predtem, ene 2 leti, da sem kontu, da bi rad delal, objavljal glasbo, pač sem igral kitaro, mislim, igram kitaro, odkar sem bil 15, tukaj, to je 6 let zdaj, 7 let. In takrat sem se pol odločil, sem bil, okej, meni se ne da čakati na bende, ali pa da bi nekaj rekord label, bom sam začel dajati ven, no, pa tudi neko besedila sem imel, ker sem izdelal, da imajo nek pomen, pa bi lahko bila cool, če vam pridejo. In glede pa idej, pa kako pridem do samih besedil, je pa odvisno od dneva, pa odvisno od tega, kar se dogaja, ampak dosti je okolica, no. Pa tudi neka introspektivnost, saj ne bi pretirano rekel na tem, ampak bolj gledam na to, kaj se okoli mene dogaja večino časa, no, ali pa kaj se kle dogaja, če smo malo bolj filozofski. Ampak ja, no, nekaj v tem smislu. V bistvu sem tudi ugotovila, da ta prvi EP Popotnik je bil nekako popolnoma kitarski, no, akustično kitarski. Ta drugi, oziroma malo si tudi uvedel, malo pijana, pa violine, pa basa. Yeah. Kako je prišlo do tega premika in kako ponavadi poteka to tvoje ustvarjanje kreativno, glasbeno? Ja, mislim to, da bi prvi EP sam s kitaro, mi je bila štarta osnova res všeč, pa sem vedel, da lahko nekako speljam, ker je zelo minimalistično vse skupaj, še posebej zaradi inspiracij, kot so Tomaš Pengov, pa kakšen Bob Dylan se kle najde, no, da so, ki so na kitare snemali, pol pa drugi EP, zakaj sem začel videti druge zadeve, prvotna stvar, ideja in motiv, ki tudi zdaj, bi rad ga spelil, pa še mi ne zdi, da sem prišel do tega, bi rad bi del glasbo, na katero se da plesati. Ker ni samo elektronka, rad bi se tudi malo vrgul to, zdaj ne bom se držal, ne me držati za besedo, mogoče tega smoh nam delo. Ampak nekaj v tem smislu rad bi delil glasbo za plesati, no, pa ritmično glasbo, pa tudi malo odkrivil pa eksploril, kar se v bistvu lahko da delati z muziko, ker meni je cool delati kitarsko glasbo, pa kant avtorstvo, to je bolano, in še zdaj me, da bi delal, ampak so pa tudi cel spektar glasbe, reč je malo vkusu, no. Ene stvari mogoče ne bojo ven prišle, oziroma ene stvari ven ne prihajajo, ki niso še čisto, se pa dogajajo neke stvari, ki so mi pa relativno všeč, no, pa bi znale biti zanimive za objavo. Ene stvari so pa malo preveč ekstremne za Popotnika, da bi jih delal. Tako da se mogoče nekaj v tej drugi smeri se bo dogajal, ampak spet ne me drža za besedo, mogoče se pa nič ne bo zgodilo. Ampak nekaj v tem smislu. Cool. V bistvu ti svojo glasbo žanrovsko opredeljuješ kot stop-pop. Ja. Kaj je to? Stop-pop nič ne pomeni, zato ker meni gre na živce, da se konstantno folk, ja, tu je lo-fi. Tudi mene so lo-fi v stop-pop vklital za galo-halo, ker so rabili še eno besedo za upis, ampak whatever. Tako, to je lo-fi, reggae, metal, core, whatever. In me tako hotel sem, ki me folk vpraša, kjer žanr sem zhotel biti en žanr specifično, pa pač pop dansko delam, pol je stop pop, ki je ironično, ker je pop, pa tudi Mac DeMarco, ne, ki je imel Gish Jazz in njegova glasba, ki definitivno ni jazz, in je bilo to pač smešeno v tem smislu, ne. Cool. Pa se v ta žanr vršt, pa da ga definirati po svoje.
Zanimivo. Ja. Evo, kaj pa neka prihodnost, da planiraš kakšen album, debitanski? Album še zaenkrat ne. Uh-huh. Zdaj zaenkrat, ker sem zdaj hrup dal ven single, mislim počasi po singlih delati stvari, da folk dansko posluša samo pesem, ker tudi glede na EP je mi bilo tako malo, je huda zadeva, pa da imaš komplet komado, pa da imajo vsako neko svojo stvar, svoj člen, da pol ustvarjajo neko zgodbo. Ja, v eni točki, ampak definitivno še nisem tam. In bo trajal še nekaj časa, pa še par enih komadov, da bi mogel narediti, ker bi se v bistvu skladali skupaj. Zdaj zaenkrat se sam koncentriram na same komade. Da glede albuma sploh nimam neke ideje. Zdaj, imam pomisleke, pa imam vedno si album cover. Prvo zamislim in pol toliko obsesivno iščem, pa premišljujem, kakšen bi mogel biti album cover, pa kakšna bi mogla biti muska. Ne, pa brez veze pač. Ampak, mogoče, ne vem, sam point, no, v parih super letih. Odlično, počasi. No, v bistvu, to je bilo to. Pogovarjali smo se z Martinom Popotnikom, zdaj pa pičmo na koncert. On bo pač nam izvajal enih par, oziroma vse svoje komade, tako da čez enih par minut začnemo z koncertom. Hvala. Dobro jutro, Ljubljana. Jaz sem Popotnik, kot je prej Marjana omenila. Upam, da ste vsi zdravi, pa cool. Hvala, ker poslušate Radio Študent in mene. In, after party je bila ena stvar, ki sem vedno hotel nastopati na nje, tako da tole je zelo lepa priložnost in hvala Radio Študent in vsem, ki ste mi to zrihtali. Zdaj je zelo zgodaj za me zjutraj, jaz nisem navajen bi sploh po koncu ob tej uri. Tako da, če kaj zafrknem, zajebem vmes, se upravičujem že vnaprej, ampak bomo probali, kakor se da. Okay. Vedno bedno, če te kdo vzame resno.
Če res hočeš, lahko probaj zračunati, kdaj točno šlo vse v kurat. Večno srečen, srečno večen, vedno prežvečen, z dopramičkomi. Gledaš na urnik, kdaj boš spet prost, delaš, dokar nimaš vsega dost. Kaj me vedno zjebe, rabeš med frende za bende. Za bullshit nimaš več časa, srcu ti je zmanjkal placa. Srečno srečen, srečno večen, vedno prežvečen, z dopramiči gumi. Šest izjutri, spet si v čudni družbi, čez tri ure moraš biti v službi. Veš, da je težko ne dvomit vse. Samo pazi, da te ne zaslepi, ko se prižgejo luči. Večno srečen, srečno večen, vedno prežvečen, s dopramiči gumi. Večno srečen, srečno večen, vedno prežvečen, s dopramiči gumi. Prvi komad, po mojem, ni bilo bed. S tem rad začnem svoje koncerte. To je moj drugi koncert, na to mislim, da imam zdaj nekih ful izkušen. To je pa en komad, ki je nastal dve leti nazaj, ki ima vedno nove pomene, glede na to tudi, kaj se zdaj dogaja. To bom pa pustil osebni interpretaciji. Naslov je pa Vse gre naprej. Skrit in vedno bolj zabrit, prdi jaz samega sebe, pocen verzija tebe. Čaj in med, iskal sem te 17 let, nisem vedel, da sem bil v redu. Mogoče se skriva sreča v mačjih nebesih in ne več v tujih telesih. Vse gre naprej, a poglej, jaz sem na isti točki, kad sem bil prej. A še vedno nadležen, počutim se ujeto vsako novo leto. Kako si, kaj in kje si zdaj? V kupalenci je kuhna in v dnarenci je lukna. Nočem bit kralj varanja ali pa bog razočaranja. Vse gre naprej, a pogled, jaz sem na isti.
kot sem bil prej. Več tom glasen, naš izmeri pončasen, probamo se dohiteti in vse razumeti, kje so kolegi in rutinski pombegi, z glavo čez vrata v sobo od brata razbijamo silombanje, da pozamo na svoje sranje. Se gre naprej, a poglej, jaz sem na isti točki, kot sem bil prej. Kot sem bil prej. Zdaj pa, ta naslednja pesem je prišla 10 dni nazaj ven in mi je bizarno, bizarno objavljati in pisati pesmi v trenutnem času. Ampak je bila to ena stvar, ki se mi je pa zdela, ok, to pa se mi zdi, da je vredno objaviti in da ima nekaj zapovedati v teh izjemno absurdnih in čudnih časih in naslov je Hrup. Mi je pa zelo žal, da Sara pa Sebastian ne morata biti tle, ki delata čudovite vokale, ampak shout out vama. Okay. Ni vse tako slabo. V bistvu je, ker sem že zafukil komad, cool. Ni vse tako slabo, ok, ne, v bistvu je. Ni šlo vse naprej, še svet ustavil se je. Energijo porabiš za to, da zavračaš trače. Kličete ministrstvo, ker ne vračaš plače. Nikjer doma in se moraš skoselit. Kdo je sploh pripravljen s tabo čas prebit? Se je pripravljen prebavlja. Kdo se bo znov nazaj sestavlja? In če dež, in dež, in dež pride z nikjer. In če je hrup, se sprašuješ, zakaj logike ni, a ti se prilagodiš. Ne rabiš reč, da je vse v redu, ker ni. Ne rabiš se delan, da si brez skrbi. A ti je strah se pritoževat. A ti je tok strah, da ne moreš zaspat. In če dež, dež, dež pride z nikjer. In
še je hrup, hrup in ni nikol mer. Ne razumeš, da se sprašuješ, zakaj logike ni, a ti se prilagodiš. Se popolnoma sfuka mi, upam, da mi lahko oprostiš, in če hočeš, se mi lahko smejiš. In če dež, dež, dež pride z nikjer, in če je hrup, hrup in ni nikol mer. Ne razumem, mi se sprašujem, zakaj logike ni, a jaz se prilagodim. Sem prestrašil koga zdaj z refrenom, če posebej kdo, ki zdaj voz avto, pardon, upam, da ste vsi cool. Ok, zdaj pa dosti teh veselih komandov, zdaj pa na depresijo. Sedem sol, skuhi devet kav, preden greš, ne pozabit rečav. Daj si gor puder, po pulsi obrvi, po šprici se s parfumom, da ne smrdi. Zabi na krizo, prški televizor in pej tam deželo reklam. Vzem sedem tablet, shujši devet kil, bodraj tih, pa ne bi debil. Pridruži se vojski, skri obraze v žep, sedce v lokal, pa čaki na pretep. Dej noge na mizo, pozabi na krizo, prški televizor in pej tam deželo reklam. Zlom sedem src, imej devet žen, nared kar kol, sem neverjet men. Mogoče je brez veze, se kar ti blebetam, hočem ti pomagat, pa ne vem, če znam. Dej noge na mizo, zavi na krizo, prižgi televizor.
noge na mizo, pozabi na krizo, prižgi televizor in pej tam deželo reklam, kjer nikoli nisi sam. To sem zanalaž za jebo, da ne bo kdo rekel, da je bilo po nesreč. To sem zanalaž. Ok. Zdaj pa komad, ki mi je ena kolegica rekla, da posluša, ki ima slab dan. Ne vem zakaj, ampak če ima kdo slab dan, je imel slab dan, bo imel slab dan, verjetno boste imeli slab dan. Ta komad je za vas. Zjeban otrok je zjeban mlad, zjeban pepelnik in zjeban jaz, zjebana rutina, pojdi na zjeban bus. Zjeban smrad povzroči zjeban okus, zjebana kava in zjeban pogovor. Zjebano vprašanje na to, zjeban odgovor. Zjebani nohti in zjeban vlak, zjebanega kloš razbije zjeban vlak. Zjebana dekleta v zjebanem klubu, zjebano hrepenijo po zjebanem poljubu. Zjeban tip in zjeban klobuk, zjeban narkomanka hoče zjeban fuk. Zjeban delavc, zjeban smrdi. Zjebani srajci je zjeban na kri, v zjebani krvi se skriva zjeban obraz, za zjebanim obrazem pa zjeban jaz. Zdaj pa en komad, ki sploh še ni v Zuni, tako da ekskluzivno za Radio Študent in za After Party, neverjetno. Ta komad pišem že ene dve leti, pač začel se je z enim bogim rifom in zdaj ga probam vedno bolj naprej in se vedno bil, ja, zdaj ga bom objavil, zdaj ga bom posnel in pač nisem. Tako da zdaj sem se odločil, da ga uživo prvič igram, mogoče, če bo ful dober, ga celo poslamem pa dejansko objavim. Če pa ne, pa pač ga ne boste nikoli več slišali. Okay. Naslov je pa Low. Thank you.
Ja, hvala. Jaz sem bil popotnik, / Martin. Hvala, ker ste poslušali. Pa, lep ponedeljkov dan. Upam, da imate lepo ponedeljkovo jutro, pa da se vse dobre stvari zgodijo vam, pa da ste zdravi. Ok? Hvala. Pričevanja ostarelega sokača ploč. Ja, kuk je to lepo, ko vidim punk se na partijih. After party. Termin za neukrotljiva ušesa in neustavljiva telesa. Včasih tudi tehnika ni popolna.